Občina Ljutomer je v tednu od 2. do 9. avgusta v priliki praznovanja 58. občinskega praznika pripravila 30 prireditev. Otvoritveni dan se je pričel v soboto 2. avgusta v športno-rekreacijskem centru Ljutomer, kjer je potekal nogometni turnir v spomin na Jožeta Lebarja Juša. Slevila je ekipa Luž Beltinci, drugo mesto je zasedla ekipa Avtorah Ljutomer, tretje mesto pa ekipa Cven. Sledilo je odprtje fotografske razstave Eter fotografa Vedrana Tomšiča. Na otvoritvi so zbrane tako nagovorili Vedran Tomšič, Srečko Pavličič, vede direktorice Splošne križnice Ljutomer Vesna Lajsani in županja občine Ljutomer magistrica Olga Karba. Razstava bo na ogled do 31. avgusta v Domu kulture Ljutomer. Prvi dan občinskega praznika se je zaključil na glavnem trgu, kjer so se v večernih urah obiskovalci zabavali ob glasbi skupine Viktori. Dogodek je pripravil nogometni klub Ljutomer. Na sami prireditvi sta županja občine Ljutomer Olga Karba in Vika Lebar podelile pokale nogometnim ekipam, ki so nastopile na nogometnem turnirju za memorial Jožeta Lebarja Juša. Nadaljevala se je zabava skupino Viktori. Pred vhodom na ljutomerski hipodrom je potekala vinska cesta, kjer so se predstavili vinarji Vinoreja Kavčič, vinogradništvo Kovačič, vinogradništvo Škrget ter LTO Prlekija Ljutomer Spominki. Obiskovalci so tako lahko preizkusili odlična prleška vina. Na hipodromu pa so potekale kasaške dirke v sklopu 58. praznika občine Ljutomer. Skupno so pripravili 6 dirk, osrednja pa je bil 24. slovenski kasaški derbi. V derbiju je nastopilo 11 najboljših 4-letnih slovenskih kasačev, med njimi 6 iz kasaškega kluba Ljutomer. Županja je zmagovalcu kasaškega derbija čestitela in izročila pokal. Na stari cesti oziroma Mekotnjaku so potekale že 13. sodobne rimske igre, ki jih tradicionalno pripravlja turistično društvo Stara cesta. Letos so igre vključili tudi v program 58. praznika občine Ljutomer. V parku prvega slovenskega tabora v Ljutomeru je najmlajša zabaval čarodej Toni, ki je izvedel številne čarobne trike ter zabaval in nasmejal številčno publiko otrok ter ostalih zbranih. Družbo mu je delal medvedek Čelapinko, po koncu predstave pa so vsi otroci dobili tudi slastne palačinke. Pred predstavo je vse pozdravila tudi županja občine Ljutomer magistrica Olga Karba. V ponedeljek so se otroci zbrali v parku, kjer je lokalna turistična organizacija pripravila delavnico s kasačem Tinkom. Otroci so ustvarjali, risali, plesali in se zabavali s Tinkom. Na glavnem trgu v Ljutomeru je potekal družabni večer z društvi, kjer so se javnosti predstavila društva, ki delujejo na območju ljutomerske občine in tudi širše. Zbrane je nagovorila županja občine Ljutomer, magistrica Olga Karba, na kar so se vsa prisotna društva tudi predstavila. Županja je vsem prisotnim predstavnikom društev podelila zahvale in se jim iskreno zahvalila za njihov prispevek in odlično sodelovanje, na to je pa sledila še zabava. V torek je v sklopu praznovanja občinskega praznika ob 10. uri potekala čitalnica pod stoletnimi hrasti, katero je pripravila Splošna knjižnica Ljutomer. V večernih urah pa so se v Domu kulture predvajali dokumentarni filmi o znanih ljutomerskih osebnostih dr. Karola Grossmana in dr. Franca Miklošiče. V sredo se je na glavnem trgu občina predstavila na prostem. Potekala je predstavitev državnih organov, javnih zavodov in podjetij, druženje ter klepet županov in predstavniki občinske uprave. Županja je ob tem pripravila tudi javno novinarsko konferenco, kjer je predstavila dosežke dosedanjega dela. Športni park Erasmus v Ljutomeru je tudi uradno odprl svoja vrata. V sklopu prireditev 58. praznika občine Ljutomer so ga v sredo 6. avgusta predali svojemu namenu. Park je svojimi urodji za ulično vadbo oziroma street workout ter plezalno steno climb up namenjen tako mladim kot starejšim v projektu Be Fit, Be Smart pa spodbuja vse bolj k aktivnemu športnemu življenju. Na urodjih gre za vaje, ki se delajo le z lastno težo, kar pomeni manjšo verjetnost poškodb, omogoča pa, da se razvije celotno telo, saj urodjo aktivirajo večino mišic v našem telesu. Ljutomerska občina je ena izmed prvih, ki je postavila tovrsten park.
Številne zbrane, predvsem mlade, je najprej nagovorila županja občine Ljutomer, magistrica Olga Karba, ki je potem izpostavila, da se zahvaljuje predvsem mladim, ki so dali pobudo za ta projekt in izrisali vse potrebne elemente, prisoten pa je bil tudi organizator projekta Be Fit, Be Smart, ki postavlja Erasmus športne parke, Jani Grašič. Grašič je ob tem nekaj povedal o samem parku ter načinu vadbe na orodjih in plezalni steni. Nato so z odvezom balonov iz orodij in plezalne stene tudi uradno predali park v uporabo, člani ljutomerskega street workout društva pa so prikazali nekaj vaj na orodjih. Prisoten je bil tudi slovenski reprezentant v plezanju Jure Bečan, ki je prikazal nekaj veščin športnega plezanja na novi plezalni steni Climb Up. Mladi, ki so bili pobudniki tega projekta, so ob tem županji podelili tudi zahvalo. Na letnem kopališču pa so potekale zabavne kopališke igre Lotmerk na vodi. Dogodek je organizirala Športna zveza Ljutomer. Sodelujoče ekipe so se pomerile v štirih igrah, katere so bile zabavne, krati pa so od sodelujočih zahtevale določen napor in spretnosti. Dogodek so popestrile tudi plesalke plesne šole Urška Pomurje. V četrtek so v sklopu občinskega praznika potekale prireditve na področju gospodarstva. V poročni dvorani mestne hiše v Ljutomeru je na pobudu županje potekala okrogla miza, na kateri so pomurske menedžerke predstavile svoje zgodbe o uspehih in pomembnosti povezovanja. Na glavnem trgu pa je potekala prireditev Obrtnik leta 2014, ki sta jo organizirala območno obrtno-podjetniška zbornica Ljutomer in občina Ljutomer v pomoči zavarovalnice Maribor in zavarovalnice Triglav. Območno obrtno-podjetniška zbornica Ljutomer je podelila častni naziv obrtnik leta 2014, ki ga je letos prejel Dušan Stanko, mlin Stanko iz Gajševcev. Slavnostni govornik na prireditvi je bil predsednik upravnega odbora obrtno-podjetniške zbornice Slovenije Branko Meh, vse prisotne pa sta nagovorila tudi županja občine Ljutomer, magistrica Olga Karba in predsednik območno obrtniške zbornice Ljutomer Daniel Zelko. V podelitvi priznanja obrtniku leta se jim je na odru pridružil tudi vede direktorja obrtno-podjetniške zbornice Slovenije Daniel Lamberger. V petek so v sklopu 58. občinskega praznika potekale prireditve na področju športa. Dopoldne sta bila svojemu namenu predana tudi skate poligon in košarkarsko igrišče za športno dvorano Šic v Ljutomeru. Ob tem je vse zbrane nagovorila županja občine Ljutomer, magistrica Olga Karba, ki je pohvalila vse, ki so pripomogli k tej pridobitvi, posebej se je zahvalila mladim, ki so si dlje časa prizadevali, da bi Ljutomer dobil skatepark in pri tem tudi aktivno sodelovali z odlično pripravljenimi načrti, ki so jih usklajevali s proizvajalcem. Oba sogovornika sta na to simboličnim metom žoge na koš uradno predala svojemu namenu košarkarsko igrišče, mladi skaterji pa so to storili simboličnim spustom po skate poligonu. Sledil je prvi trening košarkarskega kluba Ljutomer na novem igrišču, skaterji pa so pokazali nekaj atrakcij na novem poligonu. Mladi so se ob tem tudi zahvalili županji in bili zadovoljni, saj so izjavili, da so dobili res tisto, kar so želeli. V popoldanskih urah pa je potekal 19. taborski tek, ki ga je v sklopu 58. praznika občine Ljutomer organizirala Športna zveza Ljutomer. Sodelovalo je 167 tekačev in 33 pohodnikov, skupaj torej 200 udeležencev. V športnem centru Kostanjevica so ob občinskem prazniku pripravili nočni turnir v odbojki na mivki, mešanih postav trojk. V uvodu je vse zbrane pozdravil tajnik Šerede Kostanjevica in predsednik krajevne skupnosti Stara cesta Janko Špindler, prisotna pa je bila tudi županja občine Ljutomer, magistrica Olga Karba. Na turnir je bilo prijavljenih 15 ekip. Turnir se je pričel v petkovih popoldanskih urah, finalna tekma pa je bila odigrana v soboto, zjutraj ob 6. uri. V soboto je potekal tradicionalni letos jubilejni 30. prleški sejem po celem Lotmerki, kjer so se predstavili številni sejmari, za zabavo pa so na odru poskrbeli ansambli Štrk, Prleški kvintet, Zlatih šest in ansambel Roka Žlindre. Sejem se je odvijal po celem Lotmerki široko izbiro sejemske robe, predstavitvi od društev, domače obrti ter bogato kulturno, gostinsko in kulinarično ponudbo. Tradicionalno so nad Ljutomer poleteli tudi golobi. V večernih urah je občina Ljutomer ob 58. prazniku v Domu kulture Ljutomer pripravila slavnostno prireditev s podelitvijo občinskih priznanj in nagrad ter priznanj županje.
Na predlog občinskega sveta občine Ljutomer je letos priznanje občine Ljutomer prejel Jernej Zupančič za uspešno delovanje na gospodarskem področju, plaketo z listino in denarno nagrado občine Ljutomer pa sta prejela magister Janez Slavič za dolgoletno uspešno delo na področju kasaškega športa ter dr. Miran Pucunja za izjemne dosežke na področju znanosti. Na predlog županja so priznanje županje prejeli Kulturno-turistično društvo Festival Ljutomer za 10 let uspešnega delovanja in izjemno izvedbo ter mednarodno uveljavitev Grossmanovega festivala fantastičnega filma in vina, društvo za osteoporozo Ljutomer za 10 let uspešnega delovanja, klub menedžerjev Prlekija 2000 za 15 let uspešnega delovanja, karate klub Ljutomer za 30 let uspešnega delovanja, Turistično društvo Ljutomer za 30-letni prispevek k ohranjanju tradicije Prleškega sejma, magister Blaž Geremšek za izjemne dosežke na področju inovacij v znanosti, magistrica Katja Sudec za izjemne dosežke v mednarodnem prostoru na področju umetnosti in kulturne vzgoje ter dr. Marko Jesenšek, dekan Filozofske fakultete Univerze v Mariboru za izjemni strokovni prispevek k praznovanju 200. obletnice rojstva dr. Franca Miklošiča. Nagrade in priznanja je vsem podelila županja občine Ljutomer, magistrica Olga Karba. Pred 4 leti sem verjela, da zmoremo več, da lahko obrnemo stvari na bolje in rezultati dokazujejo, da nam je to tudi uspelo. Da ne bo pomote, to ni moj uspeh. To je uspeh od nas vseh. Še mnogo več kot številke, milijoni, kilometri nove infrastrukture in tudi več kot redno plačevanje obveznosti, kot uspešen zavoj gospodarstva in manj brezposelnih. Več kot vse to skupaj pove vzdušje novih možnosti, ki nas trenutno obdaja. Na listku z obljubami izpred 4 let je nenazadnje bilo le 9 projektov. Ostalih 31 smo prepoznali in zastavili skupaj v sodelovanju, v dialogu in posluhu za potrebe in možnosti naše skupnosti. Poglejmo samo ta teden občinskega praznovanja. Toliko lepih trenutkov, dogodkov in prireditev, ki so vse plod ustvarjanja vas, drage občanke in občani. Posebej pozitivno je, da so tudi mladi vključeni v razmišljanje in delovanje občine. Le z njihovo pomočjo so iz idej in temeljnih kamnov zrasla nova igrišča in druge pomembne pridobitve. Tudi zato se v občini dogaja v vseh letnih časih, z vključenostjo vseh generacij. Dejstvo, da ideje postajajo resničnost, opažajo tudi sosedje in drugi daleč izven našega okolja. Z dobrim delom doma in v regiji ter z novim valom pozitivne energije smo uspešno pregnali predolgo zasidrano misel, da se v Ljutomeru nič ne da. To je neprecenljiv dosežek ter najboljša podlaga za boljšo prihodnost. Druga ključna stvar, ki jo je prav nagovoriti o občinskem prazniku, je dejstvo, da so se močno spremenili tudi odnosi. Ne vem, če se še tega spomnite, ampak pred zadnjimi volitvami je v naši skupnosti bilo več strahu kot veselja. Ko sem se takrat ponovno in z najboljšimi nameni vključila v javno življenje občine ter v pogovore o njeni usodi, so vladale močno drugačne razmere. Ljudje so se bali pozdraviti na cesti, kaj šele se pogovoriti v javnosti o novih predlogih. Strah pred maščevanjem posameznikov je bil večji od pripravljenosti izpostaviti se za spremembe.
To se z današnjega vidika sliši prav neverjetno. Kot da je bila oblast nekaj, kar je rezervirano le za izbrance in politično plemstvo. In veste, kaj se zgodi, ko je oblast rezervirana za politično plemstvo? Takrat se od 9 obljub uresničijo največ 14, 4. Se upravičujem. Namesto 31 dodatnih obljub je moč zaznati samo tiho obžalovanje, da ni posluha za ljudi. Inovativnost pa se izgubi nekje med obžalovanjem in ogorčenostjo ali pa se odseli. S povezanjem in odprtim pristopom smo dokazali, da se lahko dela drugače. Zato vam iskreno čestitam in s ponosom ugotavljam, da se je uveljavilo pravilo, da smo ljudje nad politiko in da nadstrankarsko delovanje odpira vrata novim idejam in pobudam. Dosegli smo to, kar je rimski zgodovinar Tacit pomenoval kot srečne čase, ko je zapisal. Redki so srečni časi, ko je dovoljeno misliti, kar hočeš, in govoriti, kar misliš. V duhu teh redkih srečnih časov vam iskreno povem, da sem srečna in ponosna, ker tu živimo, delamo in ustvarjamo dobri, marljivi in pošteni ljudje. Zato nikoli ne zamenjujmo površinskih simbolov oblasti, funkcij, protokola in verig s tistimi vidiki lokalne uprave, ki resnično štejejo. Odprtost za nove ideje, posluh za probleme ljudi in zavzeto iskanje svežih rešitev. Ključ do uspeha je seveda predanost izzivu, torej marljivost, ki je res pristna prleška vrednota. Preseči zastavljene cilje zahteva ne le 100%, ampak 200% angažiranosti pri upravljanju funkcije. Takšna drža je edina poštena, ki ohranja zaupanje, kot tudi notranji občutek lastne časti. Zato sem vesela, da smo našli energijo in vztrajali do konca. Takšno predanost ste izkazali vsi, ki ste si aktivno prizadevali premakniti zadeve naprej na posameznih področjih. Zato je tudi bilo meni mnogo lažje izpolniti dane obljube. Veliko lažje mi je bilo, saj sem imela veliko podporo mojih najdražjih domačih in dovolite, da se jim seveda iskreno zahvalim v tej priložnosti. Vsi pritiski, katerim smo bili izpostavljeni na naši poti, vsa slaba energija in negativizmi, so me spomnili na besede znanega ameriškega predsednika Kennedyja, ki je rekel: ne moli za lahka življenja, moli za močnejše ljudi. Zelo sem vesela, da je bila ta molitev slišana. Ljudje v naši skupnosti smo danes mnogo močnejši. Govorimo na glas, si gledamo v oči in se vedemo spoštljivo ter enakovredno eden do drugega. Vsebina je končno bolj postala pomembna kot politika. Tretja stvar, ki se mi zdi zelo pomembna izpostaviti v tej priložnosti, je povezana s enkratnostjo življenja in časa, ki ga imamo. Čeprav se pogosto ne zdi tako, imamo vedno pred seboj izbiro. Lahko delamo dobro in korakamo po pravi poti. Lahko služimo silam teme in obiramo bližnjice, ki prej ali slej vodijo v pogubo. Te življenjske izbire običajno vstopijo v naša življenja v obliki izziva. Ali ga prepoznamo in potem sprejmemo ali ne,
je vedno naša možnost. Vendar, ko sprejmemo nov izziv, se s tem podamo na pot, ki nas vodi do povsem neslutenih preizkušenj in ciljev. Vesela sem, ker smo v zadnjih letih ob občinskem prazniku izpostavili številne organizacije in posameznike, umetnike, športnike, znanstvenike in izjemne ljudi s posluhom za sočloveka, ki so na svojem področju dela in ustvarjanja sprejeli res velike izzive. Naše rojake, ki so se v svoji disciplini bodi si pošteno kosali z najboljšimi konkurenti na svetu ali pa so premagali najvišje zidove na poti do uspeha. V nadaljevanju prireditve bomo nekaj njih tudi danes pobližje spoznali. Vse tisto, kar je v življenju pomembno, je ne nazadnje moč doseči le z napori, s pogumom in zvestobo do lastnih načel tudi takrat, ko je najtežje. In visoki zidovi ne služijo temu, da nas ovirajo, ampak da nam pokažejo, kako močno si nekaj želimo. Prlečke in prleki, ki dosegajo tovrsten preboj, so vodilo in zgled za vse generacije in si zaslužijo vso našo spoštovanje. Njihove zgodbe me pogosto spominjajo na uvodno vprašanje o poteh, ki jih ubiramo pri doseganju življenjskih ciljev. In ta razmišljanja me vedno znova vrnejo v čas osnovne šole. Spomnim se na pisa zelo dobrim in v času otroštva tako rekoč samoumevnim na svetu. Na njem sta bila zapisana dva načina, na katera lahko pomagaš premagaš nekoga. Prvi način je, tako je pisalo, da si boljši, pametnejši in strpnejši ter vztrajnejši. Drugi in neskončno lažji način pa je, da človeka ponižaš. Spoštovane občanke in občani, moja iskrena želja, upanje in zaveza za prihodnost je, da ponižanje nikoli ne bo več našlo oprijema v odnosih, pogovorih in razmišljanjih naše lokalne skupnosti. Prlečke in prleki nismo taki ljudje. In to ne rabimo biti, saj smo boljši, pametnejši, strpnejši in vztrajnejši na vseh področjih, ki so pomembna, ki nas veselijo in od katerih je tudi odvisna prihodnost naših otrok. V čast mi je, ker sem v teh štirih letih smela biti vaša županja. Vse najboljše, občina Ljutomer.